Hvala lepa. Kot veste, je pristojnost preiskovalne komisije in njenih članov, kasneje pa tudi celotnega državnega zbora, da skladno z zakonom in poslovnikom o parlamentarni preiskavi opravijo svoje delo do konca in da ob obravnavi končnega poročila tudi sprejmejo ustrezne sklepe. Današnje zasedanje državnega zbora je tako zadnji korak v delu preiskovalne komisije, da se poda tudi jasno politično stališče vseh parlamentarnih strank v zadevi T6. Zato danes državnemu zboru predlagamo, da odloča o dveh dodatnih sklepih k zaključnemu poročilu. In sicer predlagamo, da državni zbor naznani kaznivo dejanje krivo izpovedbe za pričo gospoda Dermola, kar dokazljivo izhaja iz končnega poročila glede investicije v T6. Ta isti predlog je sicer že bil sprejet na zadnji preiskovalni komisiji, a do danes žal ni bil sproveden. Zato ponovno predlagamo, da državni zbor skladno z določili zakona o kazenskem postopku pristojnim organom naznani kaznivo dejanje krive izpovedbe po 284. členu kazenskega zakonika. Ravno tako z drugim sklepom nadgrajujemo sklep, ki je bil že sprejet na zadnji seji preiskovalne komisije, ki gospodu Pahorju, gospodu Lahovniku in gospodu Križaniču očita neposredno politično odgovornost glede investicije v T6 in to tako, da predlagamo državnemu zboru naznanitev suma kaznivega dejanja opustitve dolžnega nadzorstva oziroma nevestnega ravnanja pri upravljanju svojih funkcij. Namreč posledice opustitve dolžnega nadzorstva oziroma nevestnega ravnanja pri opravljanju svojih funkcij navedenih vseh treh oseb se odražajo tako, da danes obratujoči T6 posluje z izgubo, posledično to seveda vpliva tudi na javne finance in celoten trg slovenske oskrbe z energijo, kar seveda potem najbolj občutijo tudi državljanke in državljani Republike Slovenije. Menimo, da ta dva sklepa dodata predvsem politično težo končnemu delu preiskovalne komisije. Verjamemo, da bodo to prepoznali tudi drugi poslanci, torej poslanci iz ostalih poslanskih skupin, ker se nam zdi enostavno pomembno, da zgodba T6 po res skoraj pa desetletju dobi nek primeren epilog vreden svojega imena. Ostale spornosti, ki se nahajajo znotraj samega končnega poročila, pa skladno že s prejetim sklepom na sami preiskovalni komisiji seveda prepuščamo organu pregona. Kako vprašanje? Ja. Izvoli. Kolikšna verjetnost, da bosta ta dva sklepa sprejeta, glede na razmerja moči? Kar lahko v tem trenutku povem samo to, da bomo vsi poslanci glasovali za vse predlagane sklepe. Torej vsi poslanci SMC bomo glasovali za vse predlagane sklepe. Kako se bodo odločali ostali poslanci, je pravzaprav vprašanje za njih. Igor Rešnikar, torej niste preverjali podpore pri drugih poslanskih skupinah za ta dva sklepa, ki jih predlagate? Ne. Ali to, kar ste povedali, ravno kar pomeni tudi, da se boste pridružili stranki Solidarnost, ki je začela zbirati podpise za odpoklic predsednika republike, gospoda Boruta Pahorja? Glede, kar je gesta stranke Solidarnost, je pravzaprav gesta izven parlamentarne stranke. V tem trenutku je predvsem pomembno to, kaj se dogaja znotraj same preiskovalne komisije in kako se ta odziva na končno poročilo. Tako da v tem trenutku na to vaše vprašanje težko odgovorim. Kar se mi zdi predvsem pomembno je to, da pravzaprav člani preiskovalnih komisij ohranjamo integriteto samih preiskovalnih komisij in zato smo, kot rečeno, sprejeli tri sklepe na samih preiskovalnih komisij in danes vlagamo ta dva nova predloga sklepov. Kdaj se bo poglasovalo o tem? Glasovalo se bo v vseh sklepih danes po končani javni obravnavi. Ok, hvala lepa. Hvala lepa.